Vitane, ste vas vabil v halo B na ogled toplotni črpalki in klimatskih naprav Mitsubishi Electric. Najbolj pritegnejo letošnje tehnološke novosti te japonske korporacije skoraj 100-letno tradicijo. Za doživetje razkošja poskrbijo klimatske naprave v rubinasti, Onyx, biserni in beli barvi. Za idealno toplotno udobje pa EcoDan Multi. To je multipraktični sistem za ogrevanje in hlajenje prostorov ter sanitarne vode, ki združuje prednosti toplotnih črpalk zrak-zrak in zrak-voda.